Predstavitev vozila Volkswagen Caddy letnik 2018 s 186.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec v odličnem tehničnem stanju, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju, prav tako zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje v odličnem tehničnem stanju, brez poškodb. Spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju in prav tako spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj v odličnem stanju z manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika in platišče spredaj desno, platišče z površinskimi poškodbami. Pneumatika pa je letnik 2022, še s 6 mm profila. Prag na desni strani v odličnem stanju. Platišče in pneumatika zadaj desno v odličnem stanju, platišče z manjšimi površinskimi poškodbami, pneumatika letnika 2022, še s 5 mm profila. Odbijač zadaj v odličnem stanju, brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj levo v odličnem stanju, platišče z manjšimi površinskimi praskami, letnika, pneumatika letnika 2022, še s 5 mm profila. Prag na levi strani v odličnem stanju, platišče in pneumatika spredaj levo, platišče z manjšimi površinskimi praskami, pneumatika letnika 2022, še s 6 mm profila.